lahko opazimo, da je otrok živčen, nervozen, kadar mu omejimo uporabo oziroma ni za računalnikom, kar naprej sili za računalnik in to, da opušča druge oblike druženja, ne vem, v šoli, da ima težave. Pač v bistvu je treba biti samo pozoren na otrokovo uporabo. Ne? Pomembno je recimo, da ne damo otroku v sobo računalnik, ker je potem to res nenadzorovana uporaba in mogoče niti ne opazimo, da je otrok res zasvojen. Mislimo, ne vem, dela domačo nalogo, on pa resnici nabija igrce. Ne?